InfoPekaj danes predela festival prostovoljnega dela v okviru mednarodnega festivala. Kaj pravzaprav se bo dogajalo danes v Mariboru? V bistvu obeležujemo svetovni dan prostovoljstva mladih in InfoPekaj drugo leto koordinira ta festival v Mariboru, sodelujejo številne organizacije, gre pa v bistvu za promocijo prostovoljskega dela med mladimi in krati zahvala mladim prostovoljcem, ki so vse ta leta, odkar prostovoljsko delo mladih obstaja, številno ure, izkušnje, čas namenili dobrovoljo, namenili opravljanju prostovoljskega dela. Kajti pa želimo Mariborčane, pa se pravi širšo publiko, širšo javnost ozavestiti tudi o tem, koliko mladih prostovoljcev v bistvu imamo v Sloveniji, kaj vse dobrega naredijo in pa tudi druge mlade privabiti k opravljanju prostovoljskega dela, kajti pa tudi starejše, ker vemo, da tudi so starejši ljudje so prostovoljci, da tudi njih morda ozavešča, da se lahko da postanejo aktivni tudi v prostovoljskem področju. In kakšen je odziv ljudi na prostovoljsko delo? Med mladimi v bistvu je težko reči, ali narašča ali upada zanimanje za prostovoljsko delo, kot vidimo tukaj. Tukaj so številni prostovoljci, tako da zagotovo lahko pozitivno gledamo na prihodnost. Hkrati pa se morda moramo zavedati enih pasti in sicer, da prostovoljsko delo ne bi zgolj na primer potekalo v okviru obveznih izbirnih vsebin ali pa nekih kreditnih točk ali praks, ampak tudi čisto z nekega altruističnega namena. Koliko so pa ljudje stari, da se lahko udeležijo prostovoljnega dela? Pravzaprav, da vprašam drugače. Najmlajši vaš prostovoljec in pa najstarejši prostovoljec, koliko so bili stari? Zakaj InfoPekaj, Mladinski informacijsko-svetovalni center, izvaja že 10 leto prostovoljsko delo mladi za mlade, tako da so naši prostovoljci dijaki in študentje, ki nudijo pomoč osnovnošolcem, dijakom in študentom. Drugič pa obstajajo številne organizacije, kjer so prostovoljci tudi starejši ljudje. Mislim pa, da tukaj sploh nimajo. Prostovoljec je lahko vsakdo, ki na nek način z neko svojo izkušnjo, z nekim svojim znanjem, lahko komorkoli drugemu pomaga. No? Tako da omejitev v letih ni zagotovo. Ne. Kakšen program v teh 4 dneh verjamemo, da bo pestren, da se bo marsikaj dogajalo, kaj bodo vse lahko Mariborčani videli? Se pravi, osrednji dogodek je danes tukaj v mestu, bo potekal do 5. ure. Na Trgu Svobode se predstavljajo številne mladinske, pa tudi druge organizacije, ki imajo mlade prostovoljce in se ukvarjajo s prostovoljskim delom mladih. Hkrati bomo razglasili najboljše slogane o prostovoljstvu, kajti InfoPekaj je v tem času izpeljala tudi na tečaj. V enem mesec je prišlo na naš naslov 150 sloganov v zvezi s prostovoljskim delom. Danes bomo razglasili tiste najboljše in podelili nagrade. Hkrati danes prostovoljce bodemo pol šestih tudi v Kibli čaka zabava, druženje z ostalimi prostovoljci, z mentori, z predstavniki organizacij. Potem v četrtek v InfoPeki poteka seminar, kako organizirati mednarodni delovni tabor prostovoljski, ki ga bo izpeljal Zavod Volontariat. V petek pa še poteka okrogla miza v Amfiteatru Srednje zdravstvene in kozmetične šole. 10. festival prostovoljstva v Mariboru, ki deluje v okviru mednarodnega prostovoljskega dela, je tako odprt podžupan mestne občine Maribor. Vi sami se pa lahko prepričate, kako deluje prostovoljsko delo in tudi več izvete tudi na stojnicah tu za nami.